Dobar dan in lep pozdrav energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja. Četrtek, 13. oktober je. Zjutraj, malo po 7. uri, je Luna prešla v znamenje dvojčkov in vas podprla v komunikaciji. Lahko, da ne boste tako navdušeni, saj se bodo tudi drugi želeli z vami vse pogovoriti in boste kar naenkrat imeli veliko zasedenega časa. Vseeno pa je čas, da se odprete čustvom, ki jih bodo Sonce in črna Luna na hitro aktivirala. Pazljivo s flirtanjem, saj se lahko razvije v marsikaj, kar niste načrtovali. Vrtnarstvo je čas za cvetnice in ureditev vseh rastlin, kjer je cvet pomemben. Najmočnejši vpliv boste čutili dvojčki, raki, levi, tehtnice in vodnarji. Pa srečno!